Scenski umetnik Janez Janša je prvi zid objokovanja postavil že lani v Novem mestu. Tokrat zidovoma iz ledu v rdeči in črni barvi opozarja na slovenski politični prostor, ki je še vedno nabit z ideologijo. Janša tako izhaja iz političnega razumevanja zidu kot objekta ločevanja. Zidova se bosta topila, na nek način se bosta zjokala nad Slovenijo. Vodnjak na Slomškovem trgu je narejen v obliki mape Slovenije in rdeči in črni se bojo pač na Slovenijo jokal. Let je nastajal 2 meseca. Vsak blok rabi približno 3 dni, da se zamrzne. V skulpturah je 150 blokov, 75 rdečih, 75 črnih. Vsak od njih je težek 120 kil. Vse skupaj je bilo približno 19 ton ledu. Ledena zidova po zgledu Jeruzalemskega zidu objokovan vabita obiskovalce, da v reže obeh zidov ustavijo svoja sporočila. Mimoidoči pa lahko v Mariborskem gledališču podarijo tudi svoje solze. In sicer na 3 načine. Na osnovi svojih spominov, na osnovi filmov, ki jih pripravijo, do tega, da se razjočijo, ali na osnovi kemičnega spodbujevalca. Kot še pravi scenski umetnik Janez Janša, je projekt namenjen gledalcu, ki hkrati postane ustvarjalec, izvajalec in priča.